Kaj vas tem, jaz imam občutek, da živimo v družbi, ki je obsedena z enakostjo in z enakopravnostjo, tako zelo, da smo upomešali, kaj je eno, pa kaj drugo. Ne? In stalno je debata, da smo enake plače, enak to, enak tretji, enak četrti. Zanimivo, ko pa govorimo o enakih pravicah, pa nenadoma, tišina. Ampak potem pa ljudje začnejo razmišljati in pa rečejo, ampak sem mi jaz kliknil na Facebooku tam eno skupino. No, ampak gre za to, da včasih klik ni zadostno, včasih ni treba iztegniti sam prst, včasih je treba iztegniti tudi noge in se sprehoditi in se javno pokazati nekje. Tako da pač bom prišel na parado, seveda.